Drage gledalke in dragi gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji Report. Tokrat bomo govorili o dobrodelni dražbi in prostovoljnem zbiranju prispevkov za didaktične pripomočke v vrtcu Pobrežje. Zato je z nami gospa ravnateljica Branka Šamec. Lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Takole, delček sem že omenila, se pravi, imeli ste dobrodelno dražbo, šlo je pravzaprav za likovne izdelke vaših otrok iz vrtca, ki so nekaj narisali, nekaj upodobili, potem pa ste to dali na dražbo. Pa najprej mogoče povemo, zakaj pravzaprav? Ja, kot verjetno veste vsi, nas je v mesecu maja doletela nesreča, ko nam je pogorel že skoraj do konca rekonstruiran stari del naše enote Brezje. Nov del je sicer na srečo ostal. Večina didaktičnega materiala je bila tam, je pogorela. Seveda dejstvo je, da so sredstva prišla iz zavarovalnine, ampak vemo, da ta sredstva so premajhna. Vemo, kako je zavarovanje, prvič stavba starejša, potem tudi didaktični material, pač neka vrednost didaktike je. Vemo pa, da če želiš neka kakovostna didaktična igrače, material nabaviti, so zelo visoke cene. In ideja enega našega starša, ki je tudi predsednik sveta staršev, je bila, da bi pa morda mi ustvarjali po znanih likovnih umetnikih oziroma naši otroci. To idejo je povedal tudi na svetu zavoda in na svetu zavoda so nama s predsednico sveta zavoda dali nalogo oziroma naj zadolžili, da nekako poskušava to izpeljati. Ona je napisala en dopis v vse naše enote strokovnim delavcem, ker je tudi obenem vodja enote Brezje, da bi pa skupnimi močmi otroke pravzaprav spodbudili, da po ustvarjajo po znanih likovnih delih in da bi potem seveda dali to na dražbo. Pravzaprav si nismo znali predstavljati, kako bo vse to potekalo, vendar je bil odziv tudi naših strokovnih delavcev zelo pozitiven, ker pravzaprav se trudimo, da delamo vsi skupaj v dobrobit celega vrtca. Mi imamo namreč enote v 9 stavbah, na 8 lokacijah in dejansko smo razpršeni. In prav je, ko se ali nekaj žalostnega ali nekaj veselega zgodi, da se družimo, da smo skupaj. In tako so potem strokovni delavci otrokom predstavili likovna dela, skupaj so se odločili, kaj bi poustvarjali in seveda potem so otroci to počeli. Začeli smo že v mesecu juniju. Otroci so bili pravzaprav navdušeni, kaj ne, da so sodelovali. Seveda, glejte, vedno je tako, odkrivaš neke nove talente, vemo, da vsi niso za risanje, eni bodo verjetno športniki, eni matematiki, sedaj so pač prišli do izraza tisti otroci, ki morda jim je to bolj pisano na kožo, kak narečem. Po eni strani smo tudi s tem odkrili morda kakšne nove talente, ker pravzaprav tudi, ko smo vse izdelke dobili, ko smo si jih pogledali, moram priznati, da sem bila zelo, zelo presenečena, ker so nastali zelo, zelo čudoviti izdelki. In te izdelke ste potem dali na dražbo. Kje je potekala, kako je pravzaprav bilo? Dražbo smo imeli v avli prve gimnazije v Mariboru. Ravnatelj in njegov kader so nam takoj pristopili na pomoč, so nam pomagali vse organizirati in potem smo 6.10. imeli dražbo. Seveda je bilo nekaj v medijih, sicer smo pa povabili starše, da smo si vsi skupaj prišli, to dražbo pogledali, otroci so tudi nekaj zapeli. Dražba je bila sicer na način, da vsak, ki je želel pač nek določen izdelek, je zapisal ceno in se ni sklicevalo oziroma klicalo naprej, ampak se je pač kar na listu pisalo, zadnji približno pa ure je trajalo, tista zadnja številka oziroma donacija je bila potem izbrana kot dobitnica tega izdelka, dražba je še, mislim, razstava je še ostala do konca tedna, sedaj bodo pa v tem tednu prišli potem starši oziroma drugi dražitelji po te izdelke in jih odnesli domov. Sicer pa zbirate tudi prostovoljne prispevke preko tekočega računa, zato da bi se čim prej, čim več nabralo, da bi lahko ne nazadnje te pripomočke tudi dobili, kaj ne? Ja, seveda. Hvaležni smo za vsak evro, zato ker vemo, da
Ne vem, nekdo morda lahko da 10 evrov, drugi lahko da 100, morda lahko da kdo še več. Gre pač pravzaprav tudi ne samo za ta denar, ja seveda potrebujemo ga, ampak gre predvsem za to solidarnost, za to, kak ne rečem, pomoč sočloveku in vemo, da nekateri pač morda so več sposobni, drugi manj, ampak tudi, da pri otrocih že ta čut začnemo razvijati s tem, ko smo ustvarjali, seveda ostali pač Če lahko pomagajo finančno, smo pa zelo veseli. Ravno to je tisto, ne, kar ste zdaj omenili. Otroci so se izredno pozitivno odzvali tako na ustvarjanje, na skupno delo, kot tudi na to, da se zbira. Kaj ne? Seveda, otroci so bili veseli, predvsem potem, ko je sam izdelek nastal. Ne, eni so recimo drugače rišijo, ne vem, nekaj na hitro pa gredo. Ne. Sedaj so imeli mogoče, ne vem, neke nove tehnike in so jih pritegnile in so dalj časa vztrajali pri teh svojih izdelkih, tako da so tudi starši bili zelo pozitivno presenečeni, kaj pravzaprav njihovi otroci zmorejo. Povejte, imate mogoče začrtano, koliko bi morali denarja zbrati, katere pripomočke kupiti ali si boste prilagodili glede na zbrani denar? Ne, nimamo začrtano. Tako kot sem prej rekla, mi smo veseli in hvaležni za vsak evro, ki smo ga dobili. Koliko bomo dobili iz teh sredstev, seveda gre vse, to bo šel za didaktični material za otroke, to je za ta bolj kakovosten igrače, kako naj rečem, ki jih bodo otroci v enoti Brezje uporabljali. Sicer pa bomo tudi z drugimi sredstvi potem to kupili toliko, kolikor pač potrebujemo, ker pravzaprav sta ta dva oddelka ostala brez vsega, ne. Otroci bodo pa verjetno ustvarjali še naprej, ne samo na likovnem področju, ampak tudi na vseh ostalih. Seveda, z veseljem in morda tudi se bo iz tega porodila kakšna druga ideja, da morda pa naredimo kakšen dober dogodek tudi drugo leto, ampak morda ne na temo likovnega ustvarjanja, ampak na čem drugem. Omenili ste torej, da imate več enot, hkrati pa mogoče koliko otrok je, starostne skupine so pa verjetno tudi čisto vse vrčevske. Ja, otroke imamo stare od 1 do 6, imamo letošnjem letu 40 oddelkov, okrog 680 otrok. Smo, tako kot sem že rekla, v 9 stavbah na 8 lokacijah, imamo tudi 2 oddelka v osnovni šoli borcev za severno mejo, seveda plus ta 2 oddelka v Brezjo na podružnici osnovne šole Draga Kobala, ampak to je pa zdaj zaradi teh izrednih razmer, tako da ja, imamo veliko število otrok. Tako, najlepša hvala za vse informacije, ki ste jih dali, predvsem pa vam želim veliko uspeha pri zbiranju prostovoljnih sredstev, tako da bodo se lahko otroci čim hitreje igrali, hkrati tudi naučili kaj. Najlepša hvala. Dragi gledalci in gledalke, vi pa ostanite z nami. Drage gledalke in spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji Report v studiju BKTV. Smo pripravili mini razstavo del slikarke Antonije Smolnik Zvonke, kot jo kličejo po domače. Malo več nam bo sama povedala o svojem delu, o svojem ustvarjanju, pa tudi, kje je ne nazadnje pred kratkim gostovala z svojimi slikarskimi deli. Lepo pozdravljeni. Lep pozdrav. Takole pred oddajo sem se že pogovarjali, da vi pravzaprav že 20 let ustvarjate, slikate. Kako to, s čim ste se, kako ste se odločili, da boste začeli slikati? A veste, meni je bil kot otroštva in skozi naprej mi je bil skozi bil druga, pa skozi mi je pa bil prvo kot ležala, da brisala. In na to sem se odločila, začela sem s svinčnikom, oglje, radirka, in potem nadaljevali, kaj tako ne? Je. Pa ne nazadnje ste hodili tudi na nek način, lahko rečemo, v šolo oziroma na tečaj, pridružili ste se enemu društvu, en priznan slikar je z vami ustvarjal. Ne? Ja. Kdo je bil to, kaj ste tam počeli? To je bil Otto Rimela, nas je bilo kar precej risale, ustvarjale, bilo je zanimivo. A za sebe si svoj nekaj sebe čuto, veselje. In ne nazadnje so potem bile tudi prve razstave, ki pa so bile verjetno skupne. Skupne, ja. Kje ste hodili, se spomnite kaj? Imeli smo na Rogle enkrat, v Mariboru.
In še naokoli, kaj ne? Verjetno. Zdaj pa ste imeli na Sleminu kar svojo samostojno razstavo. To so tudi te slike, ki so zdaj tukaj, kaj ne? Je to je bilo na Sleminu na razstavi. Nekaj sem iz ran prinesla. Začela smo tudi portrete za črno-belo, tehniko barva, svinčne koglje, barva. Barva mi je nekot ostala, prišla sem do barve. Povejte mi, a imate vi mogoče najljubše motive, kaj najrajši delate, kaj najrajši ustvarjate? Zdaj sem na koncu začela bolj za pokrajeno. Prej bi imel drugo. Dolgi let sem pa potreta in sem mislila, da bo ostala pri potretih. Pa so sedeli tako ljudje pred vami, pa ste ustvarjali? Ja. Ampak mirni. Kak je to pol zgleda, ne? Vi jih verjetno postavite v nek položaj, ali kako ali rečete, ker postavi se tako? Ja, ampak morajo mirni biti. Je pa težko, da pa če ne moraš mirni biti, se pa navadno dobiva slika in se pa slike pa nekaj delala tudi. Tisto je pa verjetno malo lažje, ne? Sliko gledate in pol ustvarite. Je to pa tak, ja. Zato, ker če gledaš, da ne bo mir imel tako dolgo. Tako da ustvarjate še vedno zdaj v kaki skupini, v društvu? Ja, zdaj sem v društvo Vseljnica vpisala. Vseljnica kulturno-umetniško društvo. Kulturno-umetniško društvo Vseljnica, kaj ne, tam, ne. Tako da tam vas bodo verjetno tudi malo spodbudili, ne, in verjetno je tudi potem, ko delate... Pa tudi domače kraje, recimo, ker sem duži dosti, sem se pa tja odločila. Kar pomeni verjetno v skupini, ko delate, je to tudi posebno doživetje, druženje, ne, nazadnje. Ja, sigurno, lepo. Koliko časa se vi posvetite slikanju? To recimo malo čez dan ali si vzamete prosti dan pa ustvarjate ves dan? To delam za bolj po zime, za bolj v hladnih časih. Vidimo tamle tudi nekaj tihožitja, to se pravi tudi na mizo postavite stvari in jih slikate. Ja. Pa ste kdaj že kako delo svoje naredili po naročilu, da vam je nekdo rekel? Odno kaj... sem pa z veseljem delala. Tako, veseljem. Ne? Se pravi, potem ste ustvarjali tisto, kar je bilo naročeno, sicer pa po svoji duši. To, za svojo dušo, dosti krat, ja. Povejte, zdaj na tej razstavi, ne, na kateri ste imeli torej na Slemenu razstavljanje stvari, kako je bilo tudi na odprtju verjetno kar nekaj vaših domačih prijateljev? Ja, vedno, da sem kar presenečena bila. Presenečen sem, da mi je bilo tako narodno. Res je bilo lepo. Je bila posebna priložnost, ne? Ja, to pa res, ja. Koliko slik ste pravzaprav pokazali? Ni 20 verjetno bilo. In to torej tako, kot sva prej rekli, različni motivi, od portretov do vsega ostalega, ne? Kakšen je bil odziv? So bili veseli? Kaj so rekli? Ja, kaj ste vi rekli? Jo, jaz sem zelo presenečena, vesela, drugi mislim tudi. Tako je bilo kar zadovoljstvo. Zdaj pa torej, kot sva rekli, bote ustvarjali naprej, zima prihaja. Imate pa vseeno verjetno tudi poletne motive, ali samo take... Ja, tudi imam poletne. Če portrete ostane, a se po zima, a se po leti. Kar se tiče portretov, definitivno, ne. Ja. Kar se tiče pa slik iz narave, pa tudi ne nazadnje, je potem nek spomin nekega trenutka, kaj ne? To pa tak, ja. Imate vi svoj letni čas, ne tisti, v katerem ustvarjate, ampak priljubljen letni čas, ki ga date na platno, na papir, recimo mogoče jesen, ker je bolj pisana, ali poletje, ker je bolj svetlo. Kako ste s tem? To je pa zelo zanimiva barve. In jaz sem barve začela in barve so mi pa res dobre. Rada jih imam. Se pravi, bolj ko je pisano, bolj vam je všeč. Ja, bolj je pisano, bolj je všeč. Tako, evo, najlepša hvala za vse, kar ste danes povedali. Jaz vam želim še naprej eno tako lepo slikarsko pot, ne? Predvsem pa tudi, da boste imeli gledalce, obiskovalce na vaših razstavah. Hvala lepa. Dragi gledalci in gledalke, vi pa ostanite z nami, kaj kmalu se nam bo namreč pridružil še en gost. Ljub
Ljube gledalke in spoštovani gledalci, toplo pozdravljeni iz studija BKTV. V oddaji Report bomo zdaj govorili o dobrodelnem piskru, namreč o dobrodelnem kuhanju piskrov, pa ne samo enega, kot ste videli, sem rekla v množini, ampak kar 18. Zakaj točno gre, nam bo povedal Gorazd Bende iz Rotari kluba Maribor Lent. Pripravljajo namreč dobrodelno kuhanje. Lepo pozdravljeni. Dobar dan želim. Tako torej, kot sem zdaj že nekajkrat rekla, dobrodelno kuhanje piskra, zgodilo se bo kaj kmalu to soboto, za kaj pravzaprav gre? To je tradicionalna akcija našega Rotary kluba Lent in tukaj vabimo vse dobrovoljne predstavnike gospodarstva, ostalih članov, ostalih klubov, z namenom dobrodelnosti, kot ste sami omenili. Se pravi, kuhamo piskr, pripravimo stojnice, pripravimo jestvine, se pravi, predvsem meso, ostale začimbe je pa skrivnost vsakega posameznika. To se pravi, kje se bo dogajalo? Kje se bo dogajalo? Dogajalo se bo na Trgu Svobode, po domače rečemo pri Kodžaku, to soboto. Začelo bo se na vse zgodaj med 8:30, ampak kuhanje traja do 11. ure, potem pa pristopi komisija. V komisiji bodo poznani Tone Vogrinec, mojster Kajzersberger kuhne in pa Denis Živčec iz Večera. Ti bojo, pa moja malenkost, malo bomo okušali in seveda na koncu se podelijo nagrade, kdo najboljši naredi. Dišalo bo pa, kaj pa vem, od bograča, od golažev, pasolov, marsikaj. Temu se reče jedi na žlico. Zato pripravimo kotel, pripravimo tudi stojnice, to bo vsaka ekipa sama. Tudi tukaj bomo pripravili nagrade za najlepše urejene stojnice. In kot ste omenili, 18 ekip, to je rekordno število, se je letos prijavilo. No, pa da ne pozabim, bi rekel, to je tudi pod pokroviteljstvom župana. Najavili smo še tudi lepo vreme. Mislim, če bo lepo vreme, bo velika, velika udeležba in kaj je glavno? Glavno je, da pridejo ljudje, da pride veliko število ljudi, da bojo okušali te jestvine. Zdravim pa na vsake stojnici seveda je pa šparavček in v tišti šparavček bomo zbirali prostovoljne prispevke. Te prostovoljni prispevki so pa namenjani za naše dobrodelne akcije. Teh akcij imate pravzaprav več, kaj ne? Tokrat je pa posebej namenjena komu? Posebej je namenjena oživljanju. Zaradi korone je bila akcija v osnovnih šolah Dan folklore, je bila ustavljena in ponovno oživljamo. Seveda moram pa omeniti, da je oče teh folklornih festivalov, osnovnih šol, za katere smo mi že 12 ekipam po 20 nož že podarili, ne samo, da organiziramo festival in še preden se je leto začelo, že imamo prošnjo osnovne šole za nabavo tekstila, da si bi sami delali. Tako da, no pa tudi mentorje smo usposabljali. To se pravi za kulturno dediščino, da v osnovnih šolah se formirajo ekipe pod strokovnim vodstvom in te folklorne skupinice osnovnošolcev nastopajo potem na festivalu, to bomo na spomladi, praviloma aprila, naslednje leto naredili. Moram pa tudi reči, seveda, glede na odzivnost akcije, ki jo pričakujemo v soboto, seveda koliko se bo tega prostovoljnih prispevkov zbralo, seveda tudi ne bomo pozabili na mednarodno organizacijo Rotarija, ker ravno v Ženevi
21. in 22. spaj v petek in soboto poteka povezana akcija med Mednarodnim Rotary klubom in pa Svetovno zdravstveno organizacijo. To partnerstvo je že stkano desetletja v borbi za preprečitev otroške paralize. Se pravi, End Polio se imenuje. Mislimo že na vse zadnje, da je ta bolezen izkoreninjena, pa temu ni tako. Ne samo v Pakistanu, v Afganistanu, tudi glede na zadnje spremembe, bom rekel, kriz, ki so od prehranske, energetske, seveda se dražijo energenti in ponovno se veča parter. Se pravi, povečuje se število tistih, ki ne trpijo samo zaradi energetske in prehranske krize. Te so dosti bolj ranljivi tudi za ponovno obolevanje. In tu moramo stopiti zraven in verjamem, da bo tudi naš klub to vrstno pomoč doniral. Mi dva pa se vrneva zdaj na soboto, se pravi 18 ekip, verjetno so že bolj kot neznane, gre za razne klube, Rotary klub in še ostale, bodo kuhali, imeli boste torej komisijo, zbirali boste prostovoljne prispevke, to je na nek način tradicija že pri vas, kaj ne? Ja, to je stalna akcija, tako kot sem omenil, seveda bila je pa zaradi korone, je pa bila prekinjena. In z velikim veseljem to obujemo, mislimo pa, da je ravno sedanji čas, ko iz ene krize prestopamo v drugo. Prej sem že omenil energetsko, prehransko, pa jaz mislim, da je tudi socialna kriza, ker ta materializirani individualizem nas je nekako, smo se razleteli na prav faktorje. To vrstne akcije pa nas povezujejo, združujejo. Jaz pa mislim, da je to tudi ena božja mast, da je to pomembno. Ne samo, da zbiramo prispevke in da obdarujemo ali pa organiziramo dobrodelne akcije in na ta način mogoče še največ sebi pomagamo, ker če človek nikomu lahko da, in zato smo tudi zbrani, od tega imaš mogoče največ sam. In ne nazadnje, ljudje, ki bodo prišli tja na trg, pa tudi ne bodo ostali lačni, glede na to, da bo kar 18 enolončnic oziroma jedina žlica tam. Ja, če bo 18 v 18 kotlih, da rečemo piskih, tako kot imenujemo našo prireditev, to se pravi, tega je kar precej, zato seveda moram reči, prej sem omenil malo za šalo, da je tudi sonce, da smo naročili, napovedi kažejo dobro in ni razloga, da se te akcije Mariborčani in pa okoličani ne bi masovno udeležili. Obljubljamo, da bo veselo, pa da bo tudi okusno. Tako. Najlepša hvala za vse informacije in seveda želja, da čim več zberete, da bo čim več otrok lahko potem po šolah plesalo. Lepa hvala za dobre želje. Dragi gledalci in drage gledalke, vam pa do naslednje oddaje Report, nasvidenje.